bi še kaj dodalo o področjih uporabe moderiranja? Oh, to pa koliko imam časa. Področje uporabe moderiranja, področja so neslutena. V bistvu moderiranje je uporabno povsod. Za namenske sestanke, za akcijsko, prostorsko, strateško načrtovanje, za uvajanje sprememb organizacije, za izobraževalne delavnice, za ustvarjalno reševanje konfliktov, za razvoj novih izdelkov, za prenove procesov, za interaktivne konference, kjer je lahko tudi 1000 udeležencev. Tam je seveda tudi veliko več moderatorjev. Ampak, kaj si predstavljaš, kaj je to, da imaš ti 1000 ljudi na kupu? Jaz sem velikrat bila na raznih konferencah, pa so se, bila sem tudi med predavatelji, pa 500 ljudi, ki tam sedeli. Koliko je bilo tam enega neizkoriščenega znanja in potencijala? Bila sem pa tudi na konferencah, kjer so vsi bili v vlogi prejemnika znanja in podajalca znanja. In to je več kot, da se samo zadeve množijo. Pri projektnem delu izjemno uporabno. Vrsto let sem učila v mednarodnih okoljih prav projektnem managementu, kako uporabljati v resnici moderiranje. Da iz skupine dobiš več, da se vsi počutijo slišani, da se čutijo nagovorjeni. Ker bistvo tega je, da moderator ustvari varno skupinsko, torej varno komunikacijsko ozračje, kjer je prisotno za različna mnenja, za različne vrednote, za različne izkušnje. Ker če tako vsi isto mislimo, pa bi vsi na isti način neko zadevo rešili, ne bo preboja. Razmišljamo. Tako, da gremo v smislu tega, kot bi Hegel rekel, teza, antiteza, sinteza. Pa hkrati, da skrbimo za neka načela, kako se pogovarjamo, čeprav je tukaj za mnogo več kot samo za pogovarjanje. Ne? Imamo različne tehnike, kako spodbuditi ali skupinsko ustvarjalnost, ali reševanje problemov, ali razvoj nečesa novega. Pač obstaja veliko različnih tehnik. Skratka, moderator res skrbi, malce pa nisem še nadslišala, malce, kaj pa vi mislite, ali pa mogoče malce ne morem takole direktno nagovarjati, pa bomo kaj naredili s kakšno pisno tehniko, zato ker malce težko govori pred skupino, kjer so več kot 3 ljudje. Tako da, to je zelo pomembna, pa zelo močna vloga, da dejansko res služi skupini. In tukaj je moderator v vlogi strokovnjaka, vendar ne vsebinskega, ampak procesnega. Evo, ko me čakam, da slišim več o tehnikah, zato ker sigurno imaš izkušnje, kako pravzaprav take malce zbuditi.